Ko sem imela 19 let, sem šla v Ljubljano študirati angliščino. Ne, zdaj ne bi mogla. Angliščina je danes osnova vsega. Brez nje ne moreš nič. Kaj? Enkrat sem v Maxi Marketu videla en čuden oglas za casting. Šla sem tja, ker me je primagal Firbec. Pridna bot. Italijan je najprej hotel, da mu poziram v spodnjem perilu. I have plenty of time. To sem še prenesla, čeprav me snimal s kamero. Potem je hotel, da se sličem do konca. Hotel je, da se dala dol. Da odjet. In mi je obljubljal dober denar in kariero v porno biznisu v Kaliforniji. Kam? Šokirana sem bila. Komaj sem mu pobegnila. Ampak vse skupaj nisem mogla pozabiti. 23-letna študentka nudi vse vrste uslug. V Salamonov oglasnik sem dala svoj glas. Predvsem za tujce, ki pridejo sem. Grem k njim v hotel. Na hitro opravim. In poberem dober denar. Itak tega nobe ne ve. Imela sem ena hude probleme, ne? Si ti mogoče drugiraš? Kaj s tem? Imam svoj projekt. In ko bo končan, bom živela normalno življenje.